bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Danes bomo govorili o prevari, o varanju, ker prevara ni nujno, da se je samo enkrat zgodilo, lahko da se je to dogajalo daljše časovno obdobje. In dajmo pogledati eno statistiko, mene je malce presenetila tale številka, 76,9% oseb, ki varajo oziroma so prevarali, še vedno ljubijo svojega partnerja in 95,1% oseb, ki vara oziroma je prevaralo, ni zaljubljenih sploh v ljubimca oziroma ljubimko. Kakšni so resnični vzroki varanja, kaj takrat lahko naredimo, ali še obstaja možnost, da ostaneta skupaj, kako si pridobiti zaupanje nazaj, vse to nam bo odgovorila iz ezoteričnega društva Arhelika. Anita Rehar, lepo pozdravljena, dobrodošla, Anita. Pozdravljena. Moram reči, da se v tem letnem času, v tem obdobju, veliko govori o tem, okrog praznikov pa januarja, ne, ko so tiste firme, tudi imajo svoje žurke novoletne in tak naprej, veliko vsega se dogaja in se ti pogostokrat zgodi, da te ljudje kličejo, da ne vejo, kaj bi, ne? Tako, tako. To je predvsem en taki čas, ko seveda, kot si rekla, ne, ti zaključki, v službi smo itak prisotni drug z drugim, malo se popije in potem pač iskrica preskoči, malo alkohola prisotnega. To so sicer samo površinski tisti razlogi, zakaj pride do tega. Ne? Mi bomo pa malo globlje pogledali danes, zakaj dejansko pride do tega, da eden od partnerjev ali pa oba dva vsak po svoje išče neko uteho, v ljubimcu, v ljubimki. Ker mora biti nek drug razlog, 95% in več jih je reklo, ne, se sploh nisem zaljubljen v tisto osebo, s katero sem varal, prevarala. Torej je nekje drugje vzrok. Zakaj gre? Tukaj gre za to, ker dejansko, ko smo mi nekaj časa že skupaj, se pravi po nekaj letih, naše babice so rekle, ko se med poliže, ne, ko metuljčkov več ni, takrat ostane tista prava ljubezen. Takrat se vidi, koliko je tiste pristnosti, srčnosti, spoštovanja in vzajemnega, bom rekla, dajanja drug drugemu. Veza postane rutina. Se pravi, vsakodnevna opravila, ustvarjamo si družino, delamo nad ure, vse skupaj privede do tega, da si postanemo tuji. Leto za letom se manj ukvarjamo drug z drugim. Vse to, kar smo prej počeli skupaj, enostavno zdaj ni več časa. In to je zgrešeno. Postanemo prazni o sebi. Zato, ker če smo mi skupaj v zvezi, potem moramo biti skupaj v dobrem in slabem. To pomeni, da tudi, ko nimamo časa, skupaj pol ne imejmo časa, jaz rečem. Takrat si, to pomeni, da si takrat itak vzamemo tiste pol urce, če ni več časa. Seveda ne moremo imeti po 5 letih isto 2-3 ure za sebe vsak dan, ker je nemogoče, lahko pa imamo pol ure. Lahko jo imamo ali pa se zorganiziramo tako, da imamo večer zase, da se partnerja še naprej posvečata drug drugemu. Ker ko tega več ni, čustvena praznina nastane in seveda, ker smo ljudje, rabimo pozornost, rabimo nežnost, všeč nam je, če nam kdo malo pomigne, malo pomežikne. To so dejansko taka flirtanja, ki so med zakoncema nujno obvezna in ko to usahne, potem začnemo to iskati drugje. Je flirtanje z drugim že varanje? Ja, je. Je, zaradi tega, ker kjer je dim, je ogen. Tako se začne. To je isto, kot če bi rekli, eno pivo spijem, nisem alkoholik, ko boš pa vsaki dan eno leto eno pivo spil, pa boš alkoholik. Zato, ker tudi isto je pri varanju. Ko začneš flirtati, pa ko nekaj časa že flirtaš, ti postane to premalo. Ni več dovolj, iščemo vedno več, ljudje smo takšni in ne moremo čez to. In potem iz tega flirtanja slej ko prej
pride do tiste faze, ko naredimo tisti odločilni korak in prevaramo partnerja. Wow. Kaj pa potem? Potem pa je marsikaj. Tukaj smo pa sami sebi dali dva focna, ker čisto vsakemu je več ali manj, no, je potem žal, kar je storil, seveda. Ker to ni bilo iz ljubezni narejeno, ampak je bilo narejeno zaradi tega, storjeno zato, ker je pač oseba iskala neko pozornost, ker smo iskali neko uteho. Seveda imamo primere, da je ljubezen, da se zgodi, da se zaljubi v nekoga drugega. Ok, izjeme vedno obstajajo, ampak v večini primerov, kot si omenila statistiko, pa tudi po svojih strankah, ko gledam, reference nazaj, tukaj ni povezano z ljubeznijo, temveč je to samo en običajen plot čez, skok čez plot, ki potem... Priložnost dela tatu, pravijo. Ja, ne? Tako. Ampak, če imaš to v sebi, te tudi... To pa je potem zopet drugo. Obstajamo ljudje, ki imamo razvit monogamni gen in obstajajo takšni, ki nimajo razvitega monogamnega gena. In potem predpostavljam, če ljudem, ki nimajo razvitega monogamnega gena, se pravi, da bi bili samo z enim, tako. Odstrižemo krila, ga pravzaprav umenimo. Tako. Ne smemo tega narediti. To je pa oseba, ki enostavno se ne zna ustaliti in ni sama oseba kriva za to. Enostavno pač nima razvitega tega gena, nima občutka za ta del odgovornosti, nima občutka zvestobe, ker nima to razvito v sebi in ni slaba oseba zaradi tega, ampak to so običajno tisti donžuani, samski ljudje. Bolje je, da so samski. Taki ljudje niso primerni za to, da bi imeli resno zvezo. Se pravi, da tudi taki si pač morajo naliti čistega vina. Tako. Oni in pa seveda, če imajo v tistem trenutku nekega partnerja, pač tudi partner more to sprejeti, pa potem si poiskati sebi primernega partnerja. Pa lahko tudi ostaneta skupaj. Jaz poznam veliko parov, ki si dovoljujejo to svobodo in moram priznati, da so velikokrat bolj srečni kot tisti ljubosumni. Tako. To bi želela poudariti, da taki partnerji, ki zmorejo to, tukaj je pa res prisotna tista prava brezpogojna ljubezen, o kateri smo govorili nekaj časa nazaj. Tukaj pa ja, to je res tisto spoštovanje, istočasno si zaupata, si verjameta, se spoštujeta, drug o drugem vesta popolnoma vse, ampak res popolnoma vse in to so res tisti pravi prijatelji. Kapa dol. Kapa dol, ja? Kapa dol. Da to moraš imeti fajn popucan, da se lahko dejansko greš tega. Verjetno te veliko oseb, ki poišče tvojo pomoč, te pokliče, pa verjetno ima to dilemo vse. Prevarali so, varali so, povedati ali ne povedati? V vsakem primeru je to dobro povedati. Pravijo, da kar ne veš, ne boli. Ja, samo ne boli partnerja, kaj pa tebe? Veš, to je razjeda, ki te, če ne prej, čez nekaj let začne griziti. In prav je, če sta dva skupaj, da se to pove. Vsi grešimo, vsi delamo napake, eni takšne, drugi drugačne. In če sta dva skupaj, pa sta na realnih tleh, da je to zveza, za katero sta se oba dva borila, se da vse pogovoriti. In je pogovor potreben, da se pove, glej, storil sem to pa to, pove se, zakaj se je to naredilo, zakaj je prišlo do tega. Kaj pa, če ne veš, zakaj je prišlo do tega? Pa saj vedno se ve, ampak treba se je samo priznati. Priznati. To je tisto, ne? Priznati si, zakaj je do tega prišlo, na partnerjevi strani pa je, da to sprejme tisti manjko, zakaj je druga oseba to naredila. Veliko krat slišim, da oseba prevara takrat, kadar je izgubila vero ali pa zaupanje v to, da je veza, v kateri so res tista ta prava. Ja, nekaj se je moralo zgoditi, da je prišlo do tega skrušenja, ne? Da sploh prišlo do tega nezaupanja. In zopet smo pri pogovoru. Da preprečimo vse skupaj, se je treba pogovarjati. To bi položila na srce vsem parom. Ko začutijo, da je zveza postala rutina, ko začutijo, da so v sebi prazni, dajte se usesti, dajte se pomeniti, narediti neko novo strategijo, novi plan, prav začeti na novo.
Kaj pa, če si na drugi strani? Torej, če si prevaran. Tudi takšni ljudje poiščejo tvojo pomoč, ker so verjetno zmedeni, a ne grejo, ali ne ostajajo. Ali obstaja srečna zveza po takem dogodku? Če je brezpogojna ljubezen, pa če je res tu potem tisto spoštovanje, da je to bilo enkrat, samkrat, se zgodilo, sta se pogovorila, je možno, da ostaneta skupaj. Če je res tista prava brezpogojna ljubezen. Da se to pomeni, da se tudi potem prevaran partner zamisli nad svojimi dejanji, zaradi katerih je prišlo do tega manjka, ali je bila to ženska po porodu, pa ni več bilo spolnosti, ali ni bilo več tiste karkoli, ali je to na moški strani, vseeno, katera stran je, sploh nima, ne igra vloge. Važno je, da skupaj sedeta, se pogovorita, da sta res iskrena sama do sebe in drug do drugega. Mhm. Ker zdaj usesti se pa reči, ok, bomo to prebrodili, gremo naprej, pol pa tisto sponašanje nazaj, kaj se mi je naredil takrat in takrat, to ni v redu. To je treba takoj v štartu, mora oseba sama sebe toliko poznati, da mora vedeti, ali je sposobna čez to iti ali ne. Ko te ljudje pokličejo, ko potrebujejo pomoč, ali so bili prevarani, ali so sami varali, ali kakorkoli, kaj jim svetuješ oziroma kakšno pomoč jim nudiš? Najprej je tu treba vedeti, koliko časa je od tega dogodka, koliko globoke so rane. Dlje, ko je to nazaj, močnejše, globlje so rane. Če je to neka sveža zadeva, se to hitro sprocesira, sprečisti in je to to. Če pa to dlje časa traja, da je tu potem že en cel kup prepričan, se naselilo v našo miselnost, je pa toliko težje. Tu je potem osebnost narast, delo na sebi, zato ker take osebe dostikrat tudi zaupanje vase zgubijo potem, ne samo v ljudi, v partnerje, v moške ali ženske. V svojo izbiro. Ne? Ampak v sami vase, ja tako, ne vejo več, ker so tam bili prepričani, to je to, potem pa so prevarani, in se vprašajo, čisto se vpraša, kam sem te gledala za jaz, kaj sem te za jaz naredila? A je možno, da recimo ženska, da ima tak vzorec, da zmir zbere moškega, ki bo prevaral? Kaj to pomeni? To pomeni, da nima razčiščenih odnosov iz primarne družine. To pomeni, da je dostikrat ali biološki ali krušni oče, pač vseeno, pač tista moška energija, ki je bila prisotna pri otroku od majhnega, imela te vzorce v sebi in to je bil vzorec, ki je nekje na neki ravni se vselil v nas. To je vzgojni vzorec, ki ga mi imamo privzgojenega potem. Ne glede na to tudi, če... A pa se to da rešiti? Seveda se da, ja. Ampak marsikira ženska reče, joj, takega pa jaz ne bom imela in ravno takega dobi. In to je tisto najhujše potem priznati si, da smo isto izbrale, kot smo tam gledale kot otroci zraven. Moja prijateljica, fajn ženska, res tak material za užent. In zadnji trije moški, zadnje tri zveze pa so trajale tak po leto, dve. Vsi so jo na koncu prevarali. Zdaj je samska, jaz si pravim, pa nekaj boš mogla narediti, preden se spustiš v novo zvezo. Se pravi, je to res? Delo na sebi. Delo na sebi. Tako. Se pravi, lahko tebe pokliče in boste vidve, kaj to popucale, razčisle. Tako, to se razpuca, predela, razčisti in je to. Prepričanja se potem menjajo, tudi seveda miselnost se mora spremeniti, vse skupaj, ne? En taki regenerativni proces damo skozi. Kaj pa, če je tega že 10 let, več leta, kakorkoli nazaj, bi bilo še vseeno pametno, da povemo partnerju, kaj se je zgodil? A ja, misliš potem, če nas to razžira, ja. Če nas to razžira, ja. Če pa nas ne razžira, ne, pa recimo, da smo takrat imeli neko utemljen razlog, ne, recimo smo zvedeli, da je on nas prevaral, pa imamo meza nazaj. Veš, to so taki lahko koraki, zdaj, če je bilo to tak, pa je pol bilo vse v redu, pa da je toliko let že preteklo. Pol nima smisla, v tem primeru ne. Če nas ne razjeda. Če ne razjeda. Tako, če pa nas razjeda, pa moramo to dati iz sebe ven.
Včasih gledam kakšne partnerje, ki živijo v takem hudem ljubosumju, da se včasih rečem, pa mogoče bi bilo lažje, če bi jo prevaral, pa bi potem nekako to skendlala, kakor da v tem ljubosumje je zmeri potem zraven prisotno. Ravno tisti, ki varajo, so najbolj ljubosumni. Dobro. Vsak sodi sam po sebi. To je dokazano. Vsak sodi sam po sebi. Tisti, ki tera to ljubosumje, koja je bolestno ljubosumje, ne vem, ženska bo doma pridno vse poštimala, vse naredila, mož pride domov, pa je najslabša na planetu, ali pa obratno, tudi, da ne bom zdaj koga užalila, lahko tudi obratna situacija, ne? In potem pride tu do poniževanja razno raznih arogantnih izrazov, verbalno nasilje. Taka oseba definitivno nima čistega ozadja, ker že razmišlja v tej smeri. Nekdo, ki nima namena prevarati, niti pomislo, ne bo na kaj takega. Kaj pa ženske, žene? Jaz sem bila prevarana veliko let nazaj. In takrat sem nekako čutila sem, da sem prevarana in čutila sem, da me vara. Ampak nisem imela nobenih dokazov, niti nekih dokazov nisem iskala. Sem mu pa to zaupala in je rekel, ne, ti si nora, niti slučajno to ni res. No, pa čez nekaj cajta se je pa vendarle izkazalo, da je bilo dejansko res. Kako v bistvu zdaj razlikovati to, da imaš on šesti čut, da rečeš, ja, je nekaj na tem, ker pol ženske kličejo jasnovidke. Verjetno tudi tebe kdaj kakšna pokliče pa reče, a me vara mož? Ja, tudi. Dejansko ženske to čutijo. Tudi moški, ne. Partnerji med sabo smo energijsko povezani. In ko en partner ni iskren, to drugi začuti. Nekateri rečejo, nekateri pa modro molčijo, pa opazujejo situacijo. Definitivno pa, koliko god sta se odtujila, pa lahko sta že 5 let odtojena ali pa več, pa se bo začutilo, če je kateri od partnerjev naredil ta korak pa šel v prevaro. Se čuti. Tako da tisti šesti čut ni kar sam od sebe priletel, nekaj na tem je. Nekaj zagotovo. Zdaj pa, ali je flirtanje, ali je mesenđiranje, mesenđiranje je kar, ne? Tako. Ali je to prevara, da si recimo piše iz enim ali pa iz eno, kakorkoli? Je, veš zaradi česa? Zato, ker ko smo mi z enim partnerjem, je prav, da smo mu predani z dušo, srcem in s telesom. To je tista prava brezpogojna ljubezen. In če se mi dopisujemo z nekom, jaz flirtam z nekom, ne morem jaz biti potem povsem predana mojemu partnerju. Je, kaj pa če rečemo, da je prijatelj? S tistimi pa ne flirtamo. Tisto so pa druge linije. Prijateljstvo je nekaj čist drugega. S prijatelji ne flirtamo. In tu je že tisti sam pristop do osebe popolnoma drugačna frekvenca. Tu je razlika, tu se vidijo nijanse tiste, veš, ni tistega libida prisotnega. Ne? Okay. Zakomplicirana zadeva je tale prevara. Ja, je. Ampak skratka, se da z veliko iskrenosti in tako. Dejansko z veliko ljubezni. Ja. Pridejo k tebi tudi pari, on in ona skupaj? Tudi. Ja. In potem se pogovorite, kaj na energijski ravni ti pravzaprav počneš? Najprej naredim razgovor z vsakim posamezno. Prvo z Brez enim. Brez da sta prisotna. Prvo z enim, ja. Potem pa z drugim. Ne, ker tak sta lahko najbolj iskrena. Tam se tudi pogovorim in z enim in z drugim, da je prvi, to je predpogoj, da sploh začnemo delati, da sta drug do drugega iskrena in seveda s tem tudi sama do sebe. Najprej je treba pač iti do tistega, kaj si oseba sploh želi in ko posamezno predelamo to, eno pa z drugim, potem to damo skupaj, takrat pa začnemo skupaj voditi te tretmane. Da se potem tam pol delujem kot en taki medijator, da dejansko pomagam in besedno in tudi čustveno na miselni ravni, da se nekako stvari zgladijo. Pa je potem lažje, ne? Seveda. Najlepše hvala za vse, kar si nam zaupala. Verjamem, da je bilo ogromno koristnih informacij za marsikoga. Skratka, nič pod preprogo, to se ne obrestuje.
preprogo dvigant, posesat, pomest, pospravt in akcija. Kar pomeni, da če ste nekje, ne, a boste zboleli ali ne, prva stvar, ki naredite, popolnoma, če že niste tega prej naredili, popolnoma izločite sladkor.